Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice, na sedi enega zanimivega primera. Namreč ena gospa je v Mariboru padla s kolesom, povsem sama, nikogar ni ogrožala, niti ni nikogar poškodovala, no sama sebe je, v bolnici pa so poklicali policijo in gospa je zdaj na policiji, se mi zdi, da svojim sinom, ki se tam razburja, nekaj pa bom kar pristopil bliže. Ne bo plačala! Zami nazaj plačini nalog, se bo plačala 40... Erwin, pomiri se, ne bo... Počaki ti pravi, mati, ne bo plačala 40 evrov, ker je sama padla. Či ti samo mor delaš? Nisem sama mora delala. A kaj te jaz pri tebi vem, ne rabiš kazni plačat, ni nobenega, bodi... Erwin, pomiri se, no, na policiji smo. Ne boš dala 40 evrov, ti pravim. Ne bomo tega plačali. Erwin, kap te bo kot tvojega fotra, pomiri se. Za sebe se brigaj, pa se drugič zdravo not vrži. Moram s firme zdaj to hojiti. Kaj mi tišiš? Ja, dober dan, reporter Milan. Prišel ja, sem. Ja, in kaj zdaj? Nemo dali 40 evrov, ti pravim. Če je bila težava, gospa? Ja, nič, kaj je bilo v Evroparku, sem bila, pol sem z biciklom, te pa sem šla nazaj, imela sem kar nekaj vrečk tu na Belanco gor, tako se jih zložim. Te pa sem šla domov tu, doti mali brekec proti pobrežju, kaj se dol pelješ. Te pa je bil doti hidrant, gori na pločniku, toliko, da ni bila ravnina. E pa tu za niz najmlajša, pa zgleda, imam preveč barov not v prednji koli, pa hop, me malo cuklo, te pa me f***lo tja proti cesti, da me je še 3 metre štrafalo, ko zadno prasico, se smela neko brzino. No in ampak ogrožali pa niste nobenega. E ne, do enega ni bilo, sama sem bila, te so me pobrali, bolnica je blizu, te pa so me tote f***ze prijazne oskrbele, to pa je prišel toti k***ac od zdravnika, pa je poklical tote f***ce od policajev. Zdaj sem pa tu f***. Ti materni s toti mojim koleričnim f***ičem malim. Mama, nehaj, pa kaj si ti normalna, umiri pa se. Pa drži lape, sem ti rekla, ne bom plačala f***ava materna. Dobro, no vredo, Marš v k***. No, to je bila še ena resnica, da nosejš ne bo zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.